Okay. Jaz bom poskušala tukaj danes v 15 minutah čim bolj jasno, kratko, koncizno predstaviti temeljne ideje mojega prispevka, ki je nekoliko drugače zasnovan, kar smo poskušali včeraj. Predvsem ne gre za neko case study, da moj prispevek je bolj metodološko zasnovan. V ospredju prav tako niso otroci, ampak smo predvsem mi, raziskovalci in problemi, s katerimi se mi soočamo, oziroma na katere mislim, da bi morali pokazati. Fotografije poskušala sem slediti na vodilom in narediti tak nek vizualno zanimiv PowerPoint. Fotografije zdaj nismo tudi služijo za ilustracijo oziroma kot vizualizacijo nekih mojih idej, ki bi jih rada pač sporočila. Skratka, moja glavna ideja je pokazati, da način, kako se proučuje otroštvo, kako raziskovalci proučujemo otroštvo, je tesno povezan z načinom, kako si zamišljamo otroštvo v družbi. To se pravi, ne glede na to, da gre za preraziskovanje otroštva v preteklosti ali pa v drugih družbah, se to tesno prepleta s tem, kako si zamišljamo in mislimo otroštvo tukaj in pa zdaj. V prvem delu bom predstavljala, to je tudi moj prispevek v zborniku zasnovan. V prvem delu gre za pregled nekih tem, načinov proučevanja otroštva v zgodovini in v antropologiji. V sodelovanju povezavi študijem spolov, sociologijo, filozofijo in psihoanalizo. V drugem delu se pa osredotočim na otroške spomine. Pripovedi o otroštvu se namreč tesno povezujejo z oblikovanjem spominov in pa identitet. Moja glavna ideja je, da čeprav gre pri otroških spominih za osebna spominja in na preteklost, se dejansko ti spomini oblikujejo v sodobnosti in pa v družbi. Študijo Filipa Rjelja, ki so v 1960 in odkritjem zgodovinskega otroka postane jasno, da otrok ni biološki proizvod. Teza o izumu otroštva v 18. stoletju predstavlja prelom z esencialistično obravnavo otroka. Rje torej ne prinaša nova spoznanja le o otroštvu v preteklosti, nek nov način raziskovanja, ampak krati tudi nov način zamišljanja otrok v sodobni družbi. Otrok ni več naraven, brezčasen in ahistoričen. Potem je raziskal zgodovino otroštva vedno več, ne le na področju zgodovinopisja, ampak tudi drugih disciplin. Predvsem se te raziskave zasnujejo v okviru zgodovine družine, zgodovine mentalitet in pa demografskih analiz. S demografskimi podatki so raziskovalci slikali visoko smrtnost otrok v srednji Evropi. Demografske podatke so pa predvsem nizali obiskanju razlag o pomankanju čustvene navezanosti med otroci in pa starši. Se pravi, ta čut za otroke je po glavno, kar je raziskovalce zanimalo. Se pravi, transformacijo rodnosti žensk in smrtnosti otrok so postavili za mejnik razvoja čustvovanja oziroma ljubezni do otrok. Padec rodnosti je v takšnih okvirih obravnavan v povezavi z razvojem materinske ljubezni. Prav razvoj dobrega materinstva je izum moderne, modernizacija povezana z razvojem medicine, družbenim političnim spremembam in sekularizacijo. Čutov za otroštvo se porodi zavest, da je otrok o posebni naravi otroka, da je otrok potrebuje varstvo, njego in pa skrb. Otrok v moderni dobi to spravi postane nekdo, ki je potreben pomoči. Takšni pogledi so povezani z ustanavljanjem številnih vzgojnih institucij, z razvojem vzgoje kot vednosti, in pa krati tudi z zamišljanjem nekih novih oblik materinstva, spreminjanja uloge in pa podobe ženske v družbi. Poleg družbene pozicioniranosti žensk in rekonceptualizacije materinstva je pri razumevanju načina ravnanja z otroci pomembno vprašanje redefiniranja ženskega telesa. Zdaj, medicina ima dvojni učinek na narave materinstva. Po eni strani deluje kot rešitev, a hkrati predstavlja tudi nek nov način nadzorovanja življenja žensk. Odnos do ženskega telesa, ki je definiral žensko, je opredelila družbena težnja po nadzoru reprodukcije. Zajka Draglin pomembno opozarja na to, da je zgodovino ravnanja z otroki moramo navezati na vprašanje svobode in nesvobode ženskih teles v kontekstu odnosov med moškimi in ženskami z vprašanjem ženske neenakosti in pa pogoji materinstva. Konceptualizacija otroka
moštva niso povezane le z družbeno-političnimi ureditvami, interesi, ampak tudi različnimi razmerji močmi. Z družbenimi političnimi spremembami so se skratka spreminjali pogledi oziroma ta ideal otroka. Ideal sprijenega zgleda božetega otroka na zmosti racionalna različica in potem romantičen ideal nedolžnega otroka. Romantična ideologija postavlja otroka v povsem drug svet, v družbeno nezaznamovan svet narave. S tem se piše pogled na njegovo družbeno umeščenost, ukinja se v pogled na večplastnost in kompleksnost otrokove identitete. Njegova razredna, etnična, spolna in socialna zaznamovanost. Takšno načrtno odmikanje ustvarja svoje vrstno slepoto za razumevanje dejanskega položaja otroka v družbi. Ikona nedolžnega in sentimentalno čistega romantičnega otroka je odrešilna in hkrati poučna za odrasle. Zdaj, kako to pravzaprav pomeni? Je ta ideal, to što zamišljen otroka, zelo povezano s tem z odraslimi. Spojal vprašanje, oziroma razcep med tem, kaj hoče otroci in kaj se želijo odrasli. Po želji Jacqueline Rose gre pri otroštvu za fantazmo o nedolžnosti otroka in besede. Ona je ideal otroštva povezala z odraslimi. Kako je ta ideal pomembno, predvsem za otroštvo? Pomemben za odrasle. Ugotavljala je, da je ideal otroštva pomemben za odrasle, sem se ugotavljala, da je bil nekoč čas, ko so bili popolni, to je bil svet koherentnosti, autentičnosti, kar pa je zdaj izgubljena izkušnja. Zakaj imam tukaj sliko Petra Pena? Zato, ker je ona to ugotavljala predvsem na tem romanu James Barea, da je ta roman kot šolsko barilo vstopil v šoli šele takrat, ko so ga jezikovno, to se pravi ideološko, ali po tej fantazmi. Spravo, poudarek je bil raziskava, ki je bil na odnosu odraslih do otrok. Otroci so pogosto obstajali njimi, portretirani kot pasivni objekti, zamišljeni kot rezultat nekih določenih ideologij in družbenih razmer. Zdaj prehajamo na področje antropologije. Prva, ki je na področju antropologije se ukvarjala z otroštvom in z mladostništvom, je bila Margaret Mead. Leta 1928 je izdala knjigo Kaj imamo več in samo. Ona, ne glede na številne kritike, ki jih je bila deležna, s tem obvrže tezo univerzalnosti otroštva. Skratka, otroštvo se zamišljajo različne kulture in družbe po svetu na različne načine. Veliko se pogovarjala z otroci in mladostniki, ampak predvsem se je posredotočala na te procese socializacije in prenose kulturnih vzorcev. To se pravi, ne glede na to, da se ona veliko pogovarja z otroki, z otroci še vedno otroci ostajajo nekako njeni in pasivni, predstavljeni kot rezultat nekih kulturnih vzorcev, kar ni kritika Margaret Mead, ampak v bistvu ona predstavlja nek, reflektira neko razmišljanje svojega časa. Etnografska pričevanja so počasi začela poudarjati različna doživljanja otroštva, vedno več naprej ustne zgodovine, ustnih pričevanj, socialne in kulturne zgodovine, življenjske zgodbe, ki so se zbirale, so začele opozarjati na razkorak med konceptualizacijami otroštva, se pravi različnimi ideali, družbenimi pričakovanji, ter zelo različnimi otroškimi realnostmi. Vedno glasnejše so bile kritike, ki so se usmerjale proti portretiranju otrok kot pasivnih in nemih objektov. Opozarjale so, da obstaja v realnosti raznolika otroštva, da moramo otroštvo govoriti v množini. Otrok pa je tako ni predstavnik neke homogene kategorije, temveč ima spol, emocionalnost, etničnost in pa je družbeno pozicioniran. Ob tem so se spreminjale tudi vsebine raziskav. Tukaj je fotografija podaja za ilustracijo tem, ki so prehajale v ospredje, vedno več se piše o preučuje o bolezni otrok, predvsem v ALC-u, problematiki otroškega dela, predvsem v tako imenovanih želah razvoja, migracij, trgovine z belim blagom in otroci kot otroški. Otroci se kot aktivni subjekti najpogosteje pojavljajo predvsem v raziskavah otrok ulice. V teh študijah otrok ulice se raziskuje večinoma te preživetvene strategije otrok. In v teh študijah je bil še posebej izpostavljen problem portretiranja otrok kot nemočnih žrtev potrebnih pomoči in varstva. In zato sem tukaj dala še to fotografijo, ki pogosto se čujemo v sodelnem življenju na cesti, ki je problematična ne samo ta reprezentacija tako imenovanega tretjega sveta, ki se samo čaka na pomoč, da pa naše številne stereotipizacije so problematične, ampak krati je v bistvu tukaj ravno ta ideja, da ta kritika številnih antropoloških novejših študij, da otroka ne smemo portretirati kot nemočno žrtev.
Antropologi so opozarjali, da so takšne predpostavke se uporabljale kot izhodišče za oblikovanje konkretnih politik in pa prak socialnega dela različnih razvojnih projektov in podobno. Kot nova paradigma postavlja v spredje drugačen pogled na otroka, ne gre več le za vprašanje potreb, ki jih mora zadovoljiti odrasli, ampak otroci se pojavljajo kot družbeni akterji, subjekti sami po sebi, pogosto raziskovalci dajo fotoaparat, da sami slikajo podobno svet, kot ga vidijo. Tukaj na desni je This Destiny's Children, je en projekt, ki sem ga sama poslala v Guatemali, ki je v bistvu na spletu, se zbirajo življenjske zgodbe različnih otrok ulice, kjer pač ti otroci in mladostniki sami predstavijo svojo perspektivo in pa svoje življenje. Pri teh študijah se je pojavila tudi vprašanje, da je že sam termin in sama terminologija otrok ulice problematičen, zato ker se vedno že vnaša neke predpostavke o potencijalni delikventnosti in v naši potrebi po umiku otrok z ulice. Nove študije so raziskovali na takšen način, da so podarjali, da ulica ni le nekaj problematičnega za otroka, da je to nek prostor, učeč prostor, kjer se otroci učijo, pridobivajo različne družbene mreže, ki so pomembne za njihovo preživetje. Skratka, je njihov prostor znanja, prostor, kjer se otroci učijo veščin družbenega kapitala in se oblikujejo samo podobo. Zdaj ta ideja, da so otroci kot družbeni akterji, subjekti sami po sebi, odgovorni za svoja dejanja, poprav tako ni niti tako nam daleč stran, zato ker je zelo prisotna tudi v sodobnem evropskem prostoru, tako v raziskovanju, pedagoških pogledih in učnih načrtih, kar se kaže v tej konceptualizaciji otrok kot aktivnih državljanov. Kar pa prihaja že na eno drugo dimenzijo, v kateri tudi požarjam na prispevku, to je v bistvu otrok kot sestavni del ideologije in pa političnih diskurzov. V zadnjih 20 letih je naraslo predvsem... V zadnjih 20 letih je naraslo število raziskav, ki so se ukvarjali ravno s tem razmenom. Otrok med političnimi diskurzi, ideologijami, predvsem nacionalizmom, ideologija, politični diskurs in pa otroštvo. In jaz tukaj omenjam v prispevku eno estonsko raziskovalko, en Koresar, ki je konstitucijo otroštva, političnih ideologij in nacionalizma povezala z otroškimi spomini. Tako tudi v prispevku preidem na ta zadnji del vprašanja otroških spominov. Malo bom to preskočila, mogoče lahko to tudi sami razpravo na konc, kaj več rečemo na to. Otroški spomini, kot sem že rekla, popovedi otroški so povezani z oblikovanjem spominov in pa identitet. Kar poudarjam, je, da je spominjanje proces, ki se oblikuje in preoblikuje v specifičnih kontekstih, v specifičnih situacijah in v specifičnih relacijah. Čeprav gre za osebna spominjanja v preteklosti, spomini oblikujejo v sodobnosti in pa v družbi. Pri spominih in otroški spominih je predvsem, kot so raziskovalci, nabiramo te zgodbe, ko jih analiziramo, se moramo najprej vprašati v bistvu tej narativni schemi, zato tudi sama nekaj povem, mogoče več o tem v predstavitvi, kako pomembno je pozornost v samem zgodbljanju oziroma umeščanju različnih dogodkov v nek kontekst, kako postavljamo izkustvo v določene kontekste, kako jih med seboj povezujemo, kako dejansko oblikujemo spomine. Potem se navezujem predvsem na glavnih avtoritet Morisa Habaksa o družbenih okvirih spomina. Poudarjam, da pri spominih potrebno pogosto, kar se dogaja, je, da poskušamo pokazati spomin kot nek produkt, kot nek proizvod in da težko zajamemo ravno to procesualno spominjanje, to fluidnost in pa situacijsko in relacijsko zaznamovanost. V spominih so pogosto prisotna protislovja, ki jih raziskovalci radi, zato ker nam predstavljajo nek konflikt, brišemo, ampak protislovja so izredno, izredno pomembna. Protislovja ravno opozarjajo na ta razkorak med različnimi družbenimi pričakovanji, družbenimi ideali in pa različnimi
populacije, kakšen je tudi njih družbeni prostor oziroma komunikacijski prostor, kjer lahko se vzpostavljajo oziroma sploh artikulirajo različni spomini. Vprašanje, ki je tudi raziskovalce spomina v zadnjem času vedno bolj zaznamoval, ni več vprašanje, kaj se zapomnimo, ampak zakaj se zapomnimo, na način, kako se zapomnimo. Se pravi, vprašanje, zakaj in pa kako. Pri spominu je pomembno zajeti kontinuitete in pa prelome. Ne gre samo za neke določene prelomnice v življenju, ampak tudi kontinuitete. Zaključna misel. Vprašanje pri spominu je pa vedno vprašanje tudi molka in pa pozabe. Zakaj se določene stvari zapomnimo, zakaj se določene stvari ne zapomnimo, kaj pomeni tišina, kaj pomeni tišina v zgodovini otrok na Slovenskem, kaj tudi v številnih njihovih sodobnih realnosti. Kar mogoče sam nisem tako dobro povdarila, pa upozorila je, da moramo spomin in oblikovanje spominov navezati na družbena in pa kulturna razmerja, predvsem na razmerja moči in pa različnih interesov. Skratka, ločevanje, kaj tone vas pozabo in kaj določimo, da se zapomnimo, je treba vedno vzpostaviti v ta kontekst različnih politik, interesov in pa razmerja moči. Zdaj, zgodovina otroštva nastaja danes, v prepletu se danes v preteklosti in pa slukne v prihodnosti. Zato je pomembno ujeti v svoje situiranosti in družbeni kontekstualiziranosti. Hkrati to ni poenotena zgodba o preteklem otroštvu, temveč zajema raznolike otroške realnosti, številna protislovja, podajanja med pričakovanji, idejami, konceptualizacijami in možnostmi. Čas je, in to je nekaj pel, s katerim bom pa končala, da med te zgodbe uvrstimo tudi sodobne otroške izkušnje, med katerimi so tudi zgodbe izbrisanih, migrantov, diskriminiranih, spolnih zlorab, nasilja, kot tudi številnih drugih otroških realnosti. Hvala lepa.